nazaj v ta veseli dan. Imam že novo gostjo, simpatično, Meto Palko. Ona ima toliko nazivov, da sploh ne vem, kot kaj bi jo naslovil, ne. Ena je, na primer, mojstrica in učiteljica Usui in Kundalini Reikija. Bova to pol, ker z tega ne vem. Ampak dajva zdaj mi prvo razložiti, kaj imava midva zdaj na mizi. Ja, imava v bistvu nekaj zelo veličastnega. Esence iz andskih orhidej. Direkt iz Machu Picchu. Med unimi indijanci. Ja? Iz svetih mest. To je... Zakaj se to uporablja? Različno. Če smem čist, v bistvu gre, da bi šla od začetka. Dajva, it. Najboljš po moje. Ponavad tako v intervjuju to poteka. Ja, da ne bova kar na koristi štartala, bi mogoče mečkem povedala, iz kje izhaja. Torej, kot sem rekla, iz Machu Picchu, okolica Peru, Andi. Zgodba je stara sicer 30 let, ko je star Ripareti bila poklicana, če lahko tako rečem, da je začela iz teh orhidej delati te svete esence. V bistvu vsaka ima svoj namen. Jaz sem na orhideje gledala pred tem izobraževanjem kot, zdaj bom mogoče grdo rekla, kot nek plevel. Tako mi je bilo tudi predstavljeno. Ja. Da rastejo povsod, da niso zahtevne, da so zajedavci, da črpajo hranilne snovi iz dreves, ki se pač popajo na drevo, na lubje. In to je bilo tako, bom rekla mečkam, so mi bile všeč, so mi bile lepe, tudi doma sem kakšne imela, tako, absolutno, skrbela za njo, ampak tukaj se je zgodba končala. Ko sem bila seznanjena približno eno leto nazaj s temi esencami, sem začela malo raziskovati zgodbo. Ko sem se pa odločila tudi za izobraževanje v decembru, sem pa sploh obrnila svoj pogled in svojo zgodbo, ker sem zvedela, da so orhideje rastline, ki so prišle zadnje na naš planet Zemlja, da imajo zelo visoko vibracijo, vibracijo tako kot mi ljudje ali pa recimo delfini, ki so nam blizu. In njihov namen tukaj je, da nas zdravijo. In absolutno niso zajedavci, ker ne zajedajo niti tistega drevesa, na katerem rastejo, seveda ne rastejo vse na lubi oziroma na drevesih, ampak so tam samo z takimi laski pripete in z zunanjimi koreninami črpajo snovi, ki jih rabijo iz okolice. Torej so čisto samostojne, tam pa se sam držijo zaradi tega, da se adaptirajo na okolje. Torej, so v bistvu zelo, ko bi rekla, s posebnim namenom poslane na planet Zemlja. Vsaka ima svojo zgodbo in potem tudi, če greš gledati slike, recimo teh raznih orhidej, lahko vidiš noter od marsovcev do nidani. Zakaj pa ravno iz Machu Picchu? Tam so sveta mesta. Tam so sveti konci območja, kjer so energije še posebej naklonjene, višja vibracija in tudi tam čas drugače teče. Vibracija kot stanje duha v človeku ali kako bi temu rekla? Tako. Tukaj imamo zdaj 12, to sem jih jaz prav poštel. 12 različnih. Tako. In vsaka ima namen za določeno podporo, imajo tudi zanimiva imena. Tudi to je mene impresioniralo. Mogoče si slišal za dr. Baha in njegove esence? Ne. Tudi ne. Ok, vidim, da bom še kdaj mogla prijati. Definitivno. Ker v bistvu dr. Bah pa že, ne vem, zdaj ne spomnim se točno koliko let, ampak že kar, rečemo 100 let, upam, da mi ne bojo zamerali tisti, ki pač to bolj poznajo, je v bistvu iz rožc delal esence tudi za zdravljenje. In v bistvu te andske orhideje so pa, bom rekla, nadgradnja, ker imajo višjo frekvenco. In tukaj stari Pereti je v bistvu te esence lepo poimenovala, da mogoče lahko že iz imena razberemo, kaj nam bo ta esenca ponudila. Ah,
Faith and courage. Tako, torej, vera in pogum. Tako, mogoče si z namenom, ne mogoče, ker vem, da si z namenom potegnil, oziroma porel v roke prav to flaško, ja. Ker mislim, da v današnjem svetu vsi potrebujemo malo več vere, ja. Zaupanja in pa predvsem poguma. Pol bi jaz mogel to celo flašo, ker naenkrat spiti. Pa ni treba cele flaše, ker zanimivo je to, da v bistvu, kar je v celi flaši, je tudi v eni kapljici. Aha. Tako da se v bistvu to uporablja po kapljicah. Ja. Običajno se uporablja pod jezik, kapneš kapljico, ker tam tudi v bistvu je hitrejši obtok, pač v sluznico. Ne? Lahko jo daš v vodo, kavo, juho, lahko si jo kapneš na glavo, ja. Kamorkoli, kakršenkoli imaš občutek. Recimo, jaz, ki sem pred slabim letom prinesla prvo flaško domov, bila je sicer namenjena zame, ampak sem jo dala tako na kaminček, ker imamo tudi doma kaminček, in sem rekla doma svojim, da če koga pokliče, kar naj vzame. In je zanimivo, da je ta mlajša hčerka, ja. Stara 9 let, je začela kar hiter, ha, ok, in je šla, mami, kam lahko to dam, sem ji povedala, sem kam pak poželi. In je absolutno, ona lepo na glavo, pa si še na čelo, ja. V jezik in to je bil njen ritual. Recimo, lahko balance and stability izpostavim mogoče, ali pa eternal youth. To jaz raven, ker se mi gube že poznajo in to bom jaz. Lahko? Seveda, gubam? Izvoli, izvoli. A to si zdaj po gubicah namažem ali kako? Lahko tudi pod jezik, ja. Lahko po gubicah, kamorkoli. Lahko? Deluje tudi, če absorbiraš direkt oralno, ja. Bo tudi na gubice deloval. Je šlo? Odlično. Nikom, zelen si postal. Hecam se. Si v redu? Kakšen je občutek? Zanimiv okus. Kolikrat na dan bi pa mogel to? Priporočljivo je vsaj 4-krat. Ja? Ampak tako, zjutraj, recimo povdne, popovdne, pa preden gre spat, ni pa omejitve. Lahko tudi večkrat, ker se to ne more predozirati. So čisto 100% naravne stvari. Če pa enostavno pozabiš vzeti, pa pomeni, da ne potrebuješ. In se tudi ne rabiš obremenjevati, joj, danes pa nisem. Ja, ja, ja. Ker te pokličajo. Tudi sama imam obdobja, kar naprej kaj kaplam. In imam obdobje, ko se mogoče spavnem sam enkrat na dan, da vzamem. Po potrebi. Zanimivo je to, kar si uporabil, eternal youth, ne? Lahko daš, mogoče to bolj za ženske, ne? Tudi v kremo. Ja. Pomešaš in v bistvu s tem, ko uporabljamo kremo, nanašamo tudi na kožo. Ne? In seveda posledično se vse to tudi absorbira. Ne? Tukaj ni mišljeno zdaj sam za lepoto, ne? Ja. Ta eternal youth ali pa za večno mladost, tako, da se v bistvu obnavljajo naše celice hitreje, a ne? Da smo mogoče mečkem bolj vitalni, da nas dvignajo po vseh teh stresih, ki jih vsakodnevno doživljamo. A ne? Tako da ni tukaj zdaj sam namen gubice. Seveda si pa vsi želimo biti, a ne, čim dlje mladi, lepi, mladostni in to absolutno. Še dobro, da smo še vidno. Ne? A, ne, da. Gremo pol na pijačo, ne. Ja, zanimivo. Ti se ukvarjaš še z drugimi stvarmi, ki bova predstavila v naslednjih momentih. Ampak povej mi, nekdo, ki bi želel te stvari kupiti ali pa jih sprobati ali pa kaj izvedeti, kje dobimo kakšno informacijo? Lahko prek Facebooka, me tudi najdejo pod Meta Palka. Lahko pa v končni fazi objavimo tudi mojo številko telefonsko in za dodatne informacije so seveda vsi dobrodošli, me lahko pokličajo, kontaktirajo. Imam pa tudi predstavitve. No. Lahko se dogovorimo tudi individualno, da pridem na dom, a ne, recimo, če bi kdo želel, ker mogoče so kakšne delikatne zadeve, a ne, kakšne občutljive teme, pri katerih bi se kakšen želel pomagati. Tako da lahko to, lahko se zorganizirajo v dnevni sobi, taki kot je tukaj, a ne, par ljudi, probamo,
kako stvari izgledajo, razložim in tako naprej. Delam pa predstavitve tudi v svoji sobici, jaz si rečem kar sobica, tam, kjer pač izvajam tudi terapije. Tako da vsi dobrodošli. Sem se pa odločila, da bom šla tudi po Sloveniji. Ja. Ampak to je mogoče, bojo tisti, ki me bojo na Facebooku sledili, bojo videli objavljeni terminčki, bojo v prihodnosti, tako da ampak čim prej. Ja. Ok, bova pa pol po oglasih in glasbenem predahu, bova pa še o teh terapijah malo povedala več. Ok, okay. Z veseljem. Seveda. Uživali smo v komadu Staneta Vidmarja, Rože za mamo. Če ste slučajno včeraj pozabili, je tudi danes prijeten dan za tako zadevo. Meta, ja. Daj mi razloži zdaj ta reiki. Reiki? Reiki. Ti si še vidim, da včeriš ne vdaje. Jaz sem še od striptizerja Rikija, ki smo ga imeli, sem še malo zmeden. Ja, nič hudega. Ja. Škaj, si lahko kakšno kapljico še vzameš, pa balance and stability, lej, se ti bo uravnal. Ok, v redu, ena na glavo. Tako, na glavo, pod jezik, v vodo. Zdaj, pa ti rekla, kdaj pade, kaj jaz ne bom čutil. Tako. Okay. Odlično. Tako, reiki, ja. Reiki je univerzalna energija. Ja. Verjetno se vsi zavedamo, da smo tudi mi energija. In da v bistvu vse skupaj okrog nas funkcionira v nekih vibracijah, frekvencah, energijah. In v bistvu z reikijem si lahko pomagamo. Ja. Uravnavamo svoje stanje, izboljšamo počutje. Lahko pomagamo tudi pri težavah. Jaz tukaj bom rekla, poudarjam, da se to ne zdravi. Še zmeram so zdravniki, če je kakršenkoli problem, če kdo karkoli jemne, kakšne tablete ali karkoli, absolutno to se more vedno po navodilih imati še naprej. Ampak z reiki terapijem si v bistvu lahko pomagamo, da tudi naše telo na zdravljenje, ki ga nam kdo, kakršenkoli zdravnik priporoča, boljše odzove. A ne? Mogoče tudi razstrupljamo na tak način organizem, s pretokom te energije, da v bistvu vsi vemo, da tablete in tako naprej imajo poleg tega, da nam pomagajo tudi stranske učinke, a ne? In lahko na tak način mogoče izboljšamo stanje organizma. A ne? In ti si mojstrica tega? Ja. Kaj pomeni mojstrica? Mojstrica ali učiteljica reiki, usui in kundalini reiki, ja sem jaz, a ne? To pomeni, da imam narejene vse stopnje, pač to gre tako kot šola, a ne, se začne... Certifikati. Tako, ampak se recimo, če grem v prvi razred osnovne šole, se začneš prvo velike tiskane črke učiti, a ne, in potem stopnješ male tiskane in pisane in isto je pri vseh teh stvareh, a ne. Torej, nekdo, ki se odloči, da bi želel prejeti iniciacijo, začne s prvo stopnjo. Tukaj je razlika v tem, da v bistvu se pretok energije povečuje, recimo, ne, ker moraš tudi na sebi narediti, a ne, da v bistvu svojo pretočnost, svojo frekvenco dvigneš. A ne, in je tudi v bistvu za samega terapevta pomembno, da gre po korakih, da ni prevelik udar energije tudi, recimo, ko se izobražuješ. A ne. Potem tukaj recimo pri usui reikiju pomeni tudi to, da prvi stopnji, ki jo narediš, recimo lahko delaš samo direktno s polaganjem rok, a ne na določene dele telesa. Stranko, tako. Jaz poznam to tehniko, a je to ista tehnika, ko imam sigurno, jaz? Sigurno je lahko tudi to odlična tehnika. Za pomoč pri zdravljenju. Tako in dobrom počutju. Ja, ja, ja. Tako. Recimo med tem, ko na drugi stopnji že, a ne, pa lahko deluje terapevt tudi nadaljavo. Kot sva se prej že pogovarjala, časa ni, a ne, energija ne ve, da mi mislimo o tem prostoru tukaj in zdaj, a ne, ampak enostavno že sama naša misel v trenutku potuje lahko čist na drug konc sveta. In na tak podoben princip, kot sem zdaj povedala, lahko pomagamo tudi z energetskim zdravljenjem, a ne.
nekomu, ki je v Avstraliji. Fajn je, da ga mogoče poznaš, da se lažje povežeš, ali pa da vidiš vse njegovo sliko, recimo, ne, da je mogoče za nas lažja vizualizacija tega. Ampak energijo pošleš nekomu, njegovo najvišje dobro. Neko pozitivno energijo. Absolutno. In ti moraš biti, ko to delaš nadaljavo, moraš biti v kakšnem meditativnem stanju, ali lahko kuhaš zraven pa? Načeloma še nisem kuhala zraven, ko bi komu nudila pomoč, ampak z vajo lahko tudi kuhaš zraven, pa se ti že preklopiš tako. Recimo, imam prijateljico, Jano, s katero se veliko druživa in si tudi pomagava, tudi ona ima podobne nazive kot jaz. In recimo, ko me ona zaprosi, če lahko pošlem, tako pač rečeva, Ane, energijo, ja, preden se skonektam, že ona čuti, da že deluje, ker je tudi sama toliko dovzetna oziroma bolj senzitivna. Ne? Tako da v bistvu že sama misel, ko jaz potrdim, že potuje, a ne? Že začne delati. A ne? Ampak ja, če pa jaz recimo se z nekom dogovorim za konkretno terapijo, sem pa najrajš v nekem mirnem prostoru, kjer se v bistvu, ko bi rekla, umirim sama, a ne? Povežem in potem je definitivno energija toliko močnejša. A ne? Katerim, ne stvarem, ampak katerim boleznim lahko pomagamo s tem? Ali? Vse. Je ni omejitve. Ja. Vse lahko. Ker v bistvu, ko pride do neke bolezni na fizičnem telesu, pomeni, da smo mi na drugih telesih, astralnem, čustvenem in tako naprej, že nekaj časa nabirali nek manko, da se je potem ta na našem fizičnem telesu pokazal, odreagiral kot neka bolezen. Ja. In nas opozoril. Zdaj, ali mi to slišimo, pa začnemo raziskovati, kje delamo narobe, oziroma kje bi lahko popravili kakšno stvar, ali pa se vdamo pa rečemo, aha, zdaj pa imam to in to je to. Zaključujem zgodbo, ne? Ti lahko začutiš, kdo ima lahko, kje problem? Lahko bi tudi, lahko, ja, seveda. Se v bistvu poveže z nekom, ne? In seveda lahko začutiš. Ok, imam še par minut, ko imam. A bova sprobala mi da to? Z veseljem. Seveda. Koliko raba časa? Raje bom v naslednjem prispevku? Ne, zdaj? 3 minutke. 3 minute, ker bom uporabila tehniko kundalini reikija. V bistvu to je tudi zemeljska energija, ne? In ta je močnejši, to bom rekla, nadgradnja usui reikija. In je v bistvu lahko tako sploh, ko bo tukaj skupaj, 3 minute že zadost. Ne? Medtem, ko bo energija še zmeram, potem, ko bo končala, še zmeram tekla. Ne? Ok. Mogoče predlagam se lahko, kar uležeš. Kar uležem. Ampak tako, da zadnje se tukaj nasloniš. Zadnje čase, ko imam te ženske gostje, pa se kar velika tu ležem v naši vdaji, to mi je Hrušič. Mogoče mečkam više gor. Bolj gor. Aha, gor. Da bom jaz... Okay. Jaz bom sam vzela si par sekund, tako da se povežem. Ja. Te pa priporočam, da se samo sprostiš in sprejemaš energijo.
Okej. Okay. Ja. Da ne bova predolga. Vroče mi je rato. Uh-huh. Meni tudi. Je to bil namen? Uh-huh. To je pretok energije. Lahko se čuti kot vročina, lahko kot mravljinci. Vsak po svoje, a ne? Lahko je na določenih mestih tudi hlad. Lahko se nič ne čuti. Uh-huh. Ampak to ne pomeni, da ne deluje. Odvisno od prejemnika, v tem primeru se je bil to ti, na kakšen način sprejema in koliko je senzitiven na dotok energije. Ampak tudi, če se nič ne čuti, se pravi, še zmerom energija dela svoje. A ti čutiš, če sem dovolj senzitiven? Ja, v bistvu potem lažje steče pretok. Aha. Si bil prepuščen, ja. Kaj sem tak sproščen dec, a ne? Absolutno. Ok, morava iti ansambl Lunca, Rože na vrtu, komad, pa prijemo še zadnjič nazaj. Pa smo nazaj v ta veseli dan. Gledam malo tele videospote naše režije, ne? Spet naslov komada Kupite rože od ansambla Mihe Dovžana. Očitno je nekdo včeraj pozabil na rože. Ne? Zdaj ne vem, a to leti na mene, ali na njenega fanta, ali na vaju dva kamermana, ampak očitno bomo mogli nekaj zrihtati glede tega. Haha. Z mano je še vedno Meta Palko. Na vseh področjih, tudi vmes, ki se pogovarjava med videospoti, izvem še marsikaj noga in bi lahko bila dve uri tukaj. Nažalost imava samo še par minutk. Na hitro mi še razloži. Pride nasleden teden, ni hudno. Lahko, ok, zmenjen. Svetuješ tudi ob izgubah in obžalovanju. Ja, kako pa to? To je pa v bistvu prav posebna, ko bi rekla, ni glih tehnika. No? Ja, se glih to. Ja, so terapije, spet so terapije. Ki sem si jih znanje pridobila oziroma izšolala pri Kristi Žmahar. Tudi ona, znamo, ja. Ja, je ona v bistvu za tem stoji, a ne, in kot neka franšiza, če lahko tako rečem, ne najdem druge besede ta trenutek. Ja, zgodba gre kar nekaj časa lahko nazaj, mogoče se bo tudi na pol naslednjo temu lahko navezala. Jaz, ko sem bila stara 12 let, mi je umrl oče. In to me je zelo prizadel in zaznamoval. Pustil v meni eno globoko rano, še vedno je brazgotina. In vso življenje sem imela namen, da bom lahko pomagala ljudem, ki zbolijo, ki rabijo tako drugačno pomoč. Želela sem si tudi raziskovati onostranstvo, področje ljudi, ki so v komi, ker moj oče pač je bil v komi, a ne. Ampak sem to pol kar nekaj časa dala na stran. Očitno nisem bila pripravljena na te zadeve. Ampak vedno je pa v meni tlel, a ne. In ko sem začela raziskovati duhovnost, višje sfere, drug svet, ko sem se začela zavedati, da res nismo samo mi tukaj in da naše življenje ni samo to, kar pač smo, da je nekaj več. Ja. Me je pot pripeljala tudi do tega izobraževanja, tečaja. Sprva sem si mislila, da to pa ni za mene, ne? Ker to je pa sama neka negativna energija, pa žalost. In potem, ko sem se s Kristi pogovarjala, je rekla, pa sploh ni tako res. Ti, ki k tebi pridejo ljudje po pomoč, ja, seveda so zaviti v žalost, ampak ko grejo od tebe, ki naredijo stopničko bližje k nekemu razumevanju, zakaj so te stvari, a ne, se zgodile in tako naprej, je tista lučka, ki jo prižgigaš ljudem, a ne, in sem jo odprlo, da to pa res verjetno nekaj je na tem. In tako sem tudi šla potem na to izobraževanje. Je pa zanimivo, da sem ugotovila, da to sploh, te terapije sploh niso nujno namenjene samo ljudem, ki zgubijo fizično nekomu. Nažalost sem ugotovila, da v teh časih ljudje vse prevečkrat zgubimo samega sebe. Zgubimo svojo identiteto iz takih ali drugačnih razlogov. To se je dogajalo tudi že prej, doma,
ker ne vem, oče pretepa, mama pretepa, ponižuje otroke ali partnerja med sabo ali karkoli, posledica je, da ta nekdo, ki je zlorabljen, ne ve, kdo je. Misli si, da je tist, kar govori partner, oče, starš in tako naprej, torej nič vreden. In potem se na tak način podirajo vse stvari v življenju. Nič ne moreš naresti. Nobenega koraka vnaprej naresti. Ne? Ker ne veš, kaj sploh sam bi. A ne? Kdo si, kaj si želiš. Ne upaš si več upati. Potem v službah, razni mobingi. Ne vem, trepetajo ljudje za delo, če ga sploh imajo. Pripravljeni so se ponižati in to korak za korakom pripelje do tega, da enostavno se zgubiš v poplavi vsega tega stresa in tako naprej. Ogromno je pa take, ki se pa sploh ne najdejo tudi od začetka, ne? Tudi, ja. Se pravi, ponavadi vedno izvira neki v zadju, a ne? Tudi, če se mogoče tist trenutek ta nekdo ne zaveda, skozi pogovor ugotoviš, v katerem grmu tiči zajec. Ne. In potem tam, skozi te terapije, greš korak za korakom. Ne? To je absolutno pogovor, analiza stvari in potem domače naloge. Pomagaš vsem? Seveda. Ja? Tiska želi. A ne? Tako da ja. Okay. Časa je zmanjkalo, drugače tudi mediji. Torej, pogovarjaš se z preminulimi. Tako. To je tema za obdelati, nažalost nimamo več časa. Daj sem še povej, kje te lahko najdejo za... Ok, za vse informacije ali karkoli lahko na Meta Palka, Facebook stran, ali pa me kontaktirate na telefonsko številko 041-72-55-44. Tako da, kdorkoli bi imel kakršnokoli vprašanje, z veseljem pomagam. Meta, hvala, ker si prišla. Veselim, še kdaj. Moj naslednji gost bo pa organizator stand-up komike, tudi sam stand-up komičar, organizator tudi drugih eventov. Več o vsem tem bo pa povedal Andrej Težak, a.k.a. Težki.